Zunanji zaslon vam omogoča hitro obveščanje in tako lahko pritisnete na obvestilo in ob razprtju telefona brezhibno preidete k uporabi ustrezne aplikacije. Funkcijo predogled na prednjem zaslonu uporabimo takrat, kadar slikamo selfije z glavno kamero. Galaxy Z Flip je kot nalašč narejen za selfije, saj lahko samo z dvojnim klikom na gumb naredite čudovite selfije. Kakorkoli postavite vaš telefon, bo Galaxy Z Flip popolnoma spremenil vaš način fotografiranja z mobilnim telefonom. Kamera na Galaxy Z Flip lahko uporablja več kamer sočasno. Kamera in umetna inteligenca vam zajamejo več videoposnetkov in visokoločljivih fotografij, vi pa na koncu izberete, kateri posnetek oziroma fotografijo želite deliti na socialna omrežja. Novost pri snemanju videoposnetka je ta, da lahko tokrat preklapljate med prednjo in zadnjo kamero. Ko slikate v nočnem načinu, se vam na zaslonu prikaže, koliko časa morate držati telefon pri miru, da naredite osupljive fotografije.